Sem Marko Turenšek, vaš novi, stari predstavnik v svetu zavoda UKCLJ. Obljubim vam, da bom tako kot sedaj deloval pošteno, transparentno, pregledno ter javno. Vkolikor imate kakršnekoli pobude in mnenja, ki bi jih lahko obravnavali na svetu zavoda, prosim, da se obrnete name in jih bomo probali sprovesti na svetu zavoda. Hvala.